Sandi, po treh sezonah ponovno igranje tukaj v Hruševcu, zdi se mi nekako, da si imel kar nekaj trema na začetku pred svojimi domačimi gledalci. Ja, vse kaže, da je bila nekaj trema, ni bilo, tudi so dve leta v Sloveniji, tudi v Hruševcu ne. Ampak dobili smo tekmo in to je najbolj važno tekmo naprej, čaka nas Krka in gremo zmago. V tednu dni tri zmage v Škofji Loki, v pokalu, v Zasavju in danes tukaj po tvojem vrnitvi v Šentjur so se stvari obrnile na bolje. Ja, jaz sem tako rekel, da mene zanimajo samo zmage, da bom pomagal ekipi, da bo čim več zmag dosegla. Zdaj smo res imeli te dve tekme, prejšnji teden, da smo bili malo trujeni, da je mogoče malo posineval nasprotnika. Vse te tekme smo dobili, sem rekel, zdaj nas čaka Krka in gremo posebno spuščeno v Krko, probati posneti. Kako dolgo boš ostal v Šentjurju, se že kaj ve? Dokler ne dobim kakšne konkretne ponudbe. Zaenkrat še teh ponudb ni? Zaenkrat ne. Na zadovoljstvo šentjurskih navijačev? Upam, da.